Dobrodošli v StatFitovih drobtinicah. Moje ime je Lenart Hribovšek in danes si bomo ogledali tretji del gibalne priprave. In sicer naslovili bomo aktivno gibljivost glavnih sklepov odgovornih za gibanje, in sicer naših ramen in kolkov. V prejšnji epizodi smo omenili, da pri gibljivosti sklepov stremimo k čim manjšemu razkoraku med aktivnim in pasivnim obsegom giba. Pri treningu obsega giba je pomembno, da zagotovimo stabilno bazo. Razlika s klasičnim statičnim raztezanjem pa je v tem, da želimo v novih obsegih giba vzpostaviti tudi mišično kontrolo. Ko naslavljamo aktivni obseg giba ramenskega obroča, je pomembno, da je medenica postavljena pod prsnim košem, saj na ta način lahko zagotavljamo ustrezno aktivacijo mišic trupa. Vzamemo utež, ki nam omogoča kontrolirano izvedbo in brez gibanja preostalega dela telesa naredimo gib, kot bi želeli orisati svetniški sij. Ko je utež za glavo, lahko skupaj stisnemo komolce in dodamo dolg izdih skozi usta in tako bolj aktiviramo trebušne mišice in dosežemo iztek prsne hrbtenice in razteg mišice latissimus dorsi, ki povezuje nadlaknico s preostalim delom trupa. Tu seveda lahko spreminjamo položaje, tako da najdemo nam najbolj relevantnega. Tekač bo morda zadrževal položaj spadnega koraka, medtem ko bomo pri rehabilitaciji gležnja uporabljali enonožno stojo. Pri izboljševanju aktivne mobilnosti kolkov se lahko veliko naučimo iz jiu-jitsuja, in sicer usedemo se v položaj kocke, v tem primeru je sprednji kolk v zunanji rotaciji, zadnji kolk pa v notranji rotaciji. Po večini boste omejitve opazili pri zadnji nogi, se pravi pri kolku, ki je v notranji rotaciji. Ko položaj osvojimo, lahko dodamo aktivno zadrževanje notranje ali zunanje rotacije na način, da ob aktivaciji trebušnih mišic in ustvarjanju napetosti s pestmi odlepimo prednjo ali zadnjo nogo od tal. Gre za trening kontrole končnega obsega giba kolka, zato ni nič nenavadnega, če se pojavi mišični krč. Dodamo lahko tudi ustajanje in kombinacije za mobilnost kolkov. Pri obeh načinih smo pozorni na kompenzacije, in sicer pri sklopu za ramena opazujemo, ali so kolena, kolki in ramena postavljeni eden pod drugega. Prav tako pa smo pozorni, ali se dogaja kompenzacija v vratnih mišicah in pri izvedbi rame silijo bolj proti ušesom. Pri sedu v kocki pa opazujemo razliko med levo in desno stranjo, sploh če se ne moremo pozicionirati s telesom nad kolke. Primerjamo, ali se nagnemo v stran in kje začutimo zatezanje. Pogosto je občutek zatezanja prisoten na nogi, ki je zadaj, in sicer na zunanji strani ob medenici, notranjih stegenskih mišicah ali v stranskem delu hrbtnih mišic. Za začetek je dovolj, da izvedemo po 5 ponovitev vsake variacije. Vsaka vaja pa je v tem primeru lahko tudi test, ki razkrije gibalne navade posameznika. In sicer hitro lahko ugotovimo, ali imajo ljudje navado kompenzirati z rameni proti ušesom, s potiskanjem glave naprej, s pretiranim napenjanjem vratnih mišic ali pa jim morda manjka iz tega v prsni hrbtenici. Ko smo na splošno oziroma za določen dan ugotovili, da se v položajih aktivne gibljivosti ne počutimo najbolje, potem preidemo na četrti sklop gibalne priprave, ki je sestavljena iz korekcijskih vaj. Cilj teh vaj pa je narediti takojšno spremembo, in sicer takojšno izboljšanje pri gibanjih, ki nam delajo težave. Več o tem pa si bomo ogledali v naslednji epizodi StatFitovih drobtinic. Sedaj pa če za konec še na kratko v 3 točkah obnovimo. Prvič, tretja stopnja 6-delne gibalne priprave ali splošne rehabilitacije zajema aktivno mobilnost, kjer želimo vzpostaviti aktivno kontrolo obsegov giba, ki so nam na voljo. Potem drugič, izvedemo 5 ponovitev variacije vaje in opazujemo, kako se v samem položaju počutimo. Če se ne počutimo najbolje, lahko izberemo variacijo korekcijske vaje iz 4. stopnje gibalne priprave. Lahko pa tudi izberemo lažjo variacijo vaje za aktivno mobilnost. In potem še tretjič, vaji lahko služita kot odlično orodje pri rehabilitaciji bolečin v ledveni hrbtenici, ramenskega ali kolčnega sklepa. Za vašo pozornost, če imate še kakšno vprašanje, ga lahko zapišete v komentar ali na kateregakoli izmed naših medijev, ki jih najdete spodaj.
Najnovejše novice in dogodke, ki jih prirejamo v našem kineziološkem centru, lahko najdete na desni. Vabim pa vas, da ostanete na tekočem z najnovejšimi novicami sveta rehabilitacije in se naročite na naš YouTube kanal Kineziološki center StartFit. Se vidimo prihodnjič.